Stvar, ki nas je nekoliko presenetila, je, da rekel, en del komisije ocenjuje stvari drugače kot drug del komisije, ko gre za javne finance. Namreč pakt stabilnosti, ki ga so ga sprejela, ki ga je sprejela Republika Slovenija, pravi, da je Slovenija te srednjeročne zaveze v zvezi z strukturnim deficitom dosegla 2 leti, preden je to planirala. To je skladno s tistim, kar ECOFIN želi, torej strukturni deficit naj bi bil v letu 2007 na 0,8% bruto domačega proizvoda oziroma glede na leto 2006 na 0,6%. Javni finančni primanjkljaj, ne vem, če so hoteli ali pa mogli operirati za zadnjimi številkami. Veste, da se kot rečeno znižuje na 0,6%, da se delež javnofinančnih odhodkov v bruto domačem proizvodu znižuje iz 46% v letu 2005 na 43,3%, pa ni nemogoče, da bo to še nekaj nižje v letu 2007, tako da tista ocena, ki so jo zapisali, da Slovenija ni izkoristila ugodnih gospodarskih razmer za to, da bi te stvari uredila, je morda preuranjena. Prav tako mislim, da bi lahko osporavali oziroma se ne strinjamo čisto z oceno, da je rast v Sloveniji povezana z rastjo, kako natančno pišejo, da je pač domače povpraševanje glavni motor rasti. Vi veste, da bruto domači proizvod raste na 9-mesečnem nivoju 6,5%, da investicije raste približno 20%, izvoz 15%, domača potrošnja na gospodinstvih 2,7% in potrošnja države 2%. Torej, tukaj bo treba natančno pogledati, kaj so mislili za tema dvema številkama. To je morda na kratko o tem lizbonskem poročilu. Za konec morda še ena ocena, ki smo jo dobili od Združenja Business Europe. To je organizacija, ki je skoraj tako stara kot Evropska unija, povezava evropske industrije, ki je decembra naredila neko oceno, kako države izvajajo reforme. Tudi ocena lizbonske strategije in podobnih reči z zelo podobnimi zaključki kot komisija, kot Barroso, v smislu lizbonska strategija mora iti naprej za rast delovna mesta hitro, brez velikega premišljevanja, mora dobiti nov zagon. Treba je delati reforme na trgu dela, prošno varnost, in tako dalje, tako dalje. No in ocenjevali so tudi reforme držav članic. Tukaj je bila Slovenija 7. po reformah nasploh. Na področju reformiranja poslovnega okolja je bila pa še celo na prvem mestu. Torej, splošen občutek nekako je na tistih področjih, kjer je vlada imela le škari in platno v svojih rokah, ker tako poslovno okolje, spodbujanje podjetniškega okolja in tako naprej je, kar recimo davčni sistem je. Tukaj smo dosegli dejansko zelo dobre rezultate. Tam, kjer je bilo treba iskati neko široko družbeno soglasje, kjer je bilo treba iskati soglasje z socialnimi partnerji, z partnerji iz sveta za reforme, pa smo bili nekoliko manj uspešni. No, pa vseeno, ta reformski barometer ima na koncu eno tabelco, kjer so države razdeljene v tem 3 skupine, glede na to, kako hitro se reformirajo, na 3 skupine, kako hitro jim raste bruto domači proizvod. Slovenija je po obeh kriterijih v nadpovprečni skupini, skupaj z Irsko, Ciprom, Luksemburgom, Grčijo in pa Latvijo, torej v zgornjem desnem kotu. Take stvari, kot rečeno, je fino slišati. Treba je pa upoštevati priporočilo, ki ga je tudi gospod Barroso povedal oziroma na včerajšnji tiskovni konferenci, pa v uvodu to strateško poročilo, da ni čas za, da nas stvari uspavajo, da je s reformami
oziroma s spremembami, z modernizacijo, s tem, da spravimo Evropo v formo, zato da bo lahko tekmovala in oblikovala globalizacijo nadaljevati. Hvala lepa.